Kako bosta v prihodnem obdobju sodelovala aktualni predsednik vlade Janez Janša in predsednik republike dr. Danilo Trk? Kako to, da Janševa vlada v predlogu rebalansa državnega proračuna precej niža sredstva uradu predsednika republike? To v nadaljevanju pogovora s predsednikom dr. Danilom Trkom. Gospod predsednik, zdaj ne bova več opevala toliko krat vprašano, na to ste veliko krat odgovarjali v smislu predloga mandatarstva Zorana Jankovića, potem seveda Marka Voljča. Zdaj, če dovolite hipotetično vprašanje, nam lahko odgovorite ali pa tudi ne. V primeru, da bi bili postavljeni pred dejstvo, da bi bil pač relativni zmagovalec volitev SDS oziroma Janez Janša, bi to, kar ste napovedali nekaj mesecev prej, bilo res, da bi zelo, zelo, zelo tehno premislili. Kateri bi bili tisti razlogi, ki bi vas morda nagibali na stran, da pa to ni najbolj primerno upoštevaje, da je gospod Janša v kazenskem postopku? No, ta kazenski postopek je zelo resno vprašanje. To je vprašanje, ki načenja legitimnost kandidata in predsednika vlade. Upoštevajte, da je Slovenija edina evropska država, ki ima predsednika vlade, ki je v kazenskem postopku. Mi moramo ta problem videti kot problem legitimnosti in kot temeljni etični problem te vlade. Ne smemo si zakrivati oči pred njim. In seveda, ta problem je bil del mojega razmišljanja v času pred določitvijo mandatarja. No, kot veste, so se te stvari razpletale na način, ki ni zahteval moje odločitve, ne, ker ti relativni zmagovalec je bil gospod Zoran Janković, za katerega sem lahko sprejel odločitev, da ga predlagam za mandatarja brez težav, posebej še zato, ker je gospod Janković človek iz gospodarstva in razume, kako gospodarstvo deluje, zato se mi je zdelo, da je tudi primeren za to, da bi gospodarstvo zagnali v nov razvojni ciklus. No, iz razlogov, ki nimajo nobene zveze z mojo odločitvijo, ampak so posledica medstrankarske matematike v parlamentu, pač ta predlog ni bil uspešen, novega predloga pa potem nisem dal, ker sem, kot sem takrat tudi pojasnil, in to je moje stališče tudi danes, zato, da bi predlagal gospoda Janša za mandatarja, ni bilo podlage, glede na njegovo hibo, njegov primankljaj legitimnosti. Ampak dobro, tu so potem drugi postopki, druge možnosti in na ta način je prišlo do sestavljanja vlade. Zdaj, seveda, vse skozi pa je tako, zdi se mi, da je pri vladi pomembno to, da razumemo, da se od vlade pričakuje, da bo pognala razvoj. Ne zadošča samo urejanje bilance, ne zadošča knjigovodska ekonomija. Potrebna je taka ekonomija, ki požene gospodarstvo. In seveda tu bodo glavni preizkusi, glavni izpiti za to vlado in za ta parlament, kajti seveda parlament, ki sprejema zakone, je tu v vlogi odločevalca naposled. Ustave Republike Slovenije, ki jo bomo sedaj spreminjali, postopek že teče, jasno piše, da predsednik republike predlaga mandatarja po posvetu s poslanskimi skupinami. Gospod predsednik, ne vem, če je izraz zameriti primeren, ampak komu zamerite oziroma kdo je pri vas na posvetu igral s figo v žepu? Ne vem, veliko krat se omenja Gregorja Viranta, upoštevaje, da se je potem tik pred zdajci pa odločil, da ne vstopi v koalicijo z Zoranom Jankovićem. Sta konkretno Gregor Virant in gospod Karl Erjavec, predsednik Desosa, v smislu do največje ustavne kategorije, torej do vas, igrala eno odkrito igro odprtih kart. No, glede, tu ne smemo biti naivni, veste, stranke imajo svoje kalkulacije, stranke ravnajo po svojih predstavah, ki se tudi spreminjajo. Meni so vse stranke predlagale, da izberem gospoda Zorana Jankovića kot mandatarja. Vse so mi to predlagale, vse parlamentarne stranke, nobenega dvoma ni bilo. No, to, da so imele pri sebi še kakšen rezervni načrt, to ne bi smelo presenečati. In če mi dovolite, bi tu citiral nekega misleca demokracije, francoskega pisatelja Alberta Camusa, ki je nekoč zapisal tam v 40-ih letih prejšnjega stoletja, da seveda politične stranke so odločilne, so ključ do demokracije. Brez političnih strank ni demokracije. Ampak treba je biti pazljiv, kajti politične stranke hitro postanejo tudi problem demokracije. Če se demokracija reducira na voljo
nekega določenega števila političnih strank in njihovih voditeljev. Tako da, treba je seveda realno upoštevati pomen političnih strank in tudi razumeti njihovo preračunljivost. No in to se dogaja tudi pri nas, ni tako izjemen ta fenomen, dogaja se to tudi v drugih demokratičnih državah in s tem bomo seveda morali živeti. Dobro pa je, da volivci skrbno spremljajo, kritično spremljajo početje strank in potem seveda tudi nagrajujejo in kaznujejo, ne? Narkovaj, rečeno, ne? Z svojimi odločitvami na volitvah, ravnanja strank, kakršna pač vidijo v praksi. Razumete to tudi v kontekstu slepilnega manevra, kar so vedeli. Prvič bo torej predsednik republike predlagal Zorana Jankovića, strankarska kalkulacija je verjetno kazala, da ne bo dobil podpore, potem pa v vsakem naslednjem krogu pa tako na koncu predsednik izgubi. Da je ta scenarij, da torej poslanci predlagajo mandatarja, bil že vse skozi v glavi Karla Erjavca in predvsem Gregorja Viranta. No, tega seveda ne morem vedeti in o tem ne želim špekulirati. Tu si lahko vsak naredi svojo analizo in svoje sklepe. Zdaj, Janševa vlada je pripravila predlog rebalansa proračuna, prej ko sva se vračala v drugi del pogovora, v studijo sem omenil, precej sredstev so vam vzeli za leto 2012, 2.692.000 evrov, kar je 12,7% manj glede na porabo v letu 2011, ko pa ste v bistvu 7% prihranili. Za delovanje urada nekje 1.700.000 evrov na letnem nivoju namenjate. Razumete to v kontekstu nagajanja ali pa pač proporcionalnega rezanja na odhodkovni strani, kjer ste? Tega ne razumem kot nagajanje. To je del predlogov, kakršne je vlada sprejela. Tu predsedniški urad ni izuzet iz restrikcij, ki so predvidene in tudi ni nobene potrebe, da bi bil. Rad pa bi poudaril nekaj drugega, veste. Odkar sem predsednik republike, moj urad varčuje. Mi smo vsako leto prihranili vsaj 5, ne, leta 2009, celo 20% sredstev, ki so bila namenjena uradu in predsedniku republike in smo ta denar vrnili v proračun. Na ta način smo porabo predsedniškega urada znižali na raven izpred 10 let. Mi imamo danes porabo, kakršna je bila v letih 2002-2003, se pravi pred začetkom mandata mojega predhodnika, dr. Janeza Drnovška. Rad bi poudaril, varčevanje je, kot vsakdo ve, vsaka gospodinja ve, nekaj, kar se mora početi vztrajno in sistematično. Moj urad sistematično varčuje od samega začetka in to povedo številke. In zato je danes poraba urada nekako 0,034% državnega proračuna, se pravi nekaj več kot 0,03% tega, kar predstavlja proračun. Zdaj, to je zelo majhen del porabe. Vendar vemo, da je simbolika tu pomembna in rad bi, da se v razumevanju te simbolike bolje razume tudi resnična finančna plat. Pri nas je veliko seveda fantazije okrog tovrstnih reči. Ampak, če pogledate številke, boste videli predsedniški urad v času mandata predsednika republike Danila Türka izkazuje trajno varčevanje in trajno zmanjševanje izdatkov. Povedal bom še eno stvar. Leta 2009, ko se je kriza začela, sem si sam znižal plačo. In sem tisto razliko dal takoj varni hiši v Ljutomeru. Ne? Potem 3 mesece kasneje je parlament sprejel zakon, s katerim so znižali plače vsem javnim funkcionarjem. To moje prvo znižanje plače so opazili mediji v Združenih državah Amerike in na Filipini, ker sem bil prvi predsednik, ki je to naredil. Pri nas je to bilo slabo opaženo in tudi hitro pozabljeno. Hočemo povedati tole, seveda je tako, da moramo biti zelo pazljivi z našo javno porabo in da se moramo vsi vključiti v resen razmislek o tem, kje lahko kaj prihranimo. To je pač tako. Zdaj, o vzrokih imamo lahko različna mnenja, ampak dejansko javno porabo moramo omejevati. In jaz bi rad izkoristil to priložnost, da tudi povem, da tudi našim gledalkam in gledalcem povem, bodimo resni, bodimo sistematični, bodimo preudarni pri tej stvari. Seveda lahko nekaj prihranimo, ampak ne na horuk in ne tako, da bomo naredili škodo. In seveda predsedniški urad se po tem pravilu ravna
Ves čas, jaz mislim, da sem lahko opravil vse svoje naloge na način, ki je bil varčen in zato danes lahko z tako rekel, mirnostjo, popolnoma prepričano povem, seveda zmanjševali smo, tudi to zadnje zmanjšanje, ki ga je vlada predlagala, je v duhu tega, kar naš urad počne že 4 leta. Gospod predsednik, prej sem omenil, zdaj bomo v ustavo ostavili postopek teče fiskalno pravilo, kar je bilo v bistvu na ravni Evropske unije dogovorjeno. Zdaj, ali si vi kot predsednik boste odprli morda v času volilne kampanje to tezo ali to vprašanje, resen premislek, razmislek, kot pravite vi, o tem, da se predsedniku republike v ustavi zagotovi več pristojnosti, da bi morda predsednik predlagal kak zakon, ne samo razglašal, ki bi terel nek pošten razmislek, poenotenje politike in neko zelo razumno odločitev upoštevaje dejstvo seveda, da je predsednik najvišja avtoriteta. Poglejte, najprej glede zlatega pravila. Veste, pri nas v Sloveniji imamo že nekaj let fiskalni svet. To je organ, ki ga sestavljajo najuglednejši ekonomisti. Majhen organ, ki ga sestavljajo ekonomisti, ki je že pred 3 leti predlagal nek primer fiskalnega pravila, ki bi zagotovilo, da se v času, v času konjunkture, ko gre dobro, naredi proračunski presežek in da se potem v času recesije ta presežek uporabi za pač javno porabo in da se dovoli tudi eno določen primankljaj. Ta predlog je bil zelo razumen, vendar ni doživel polne uresničitve. Lansko leto je prejšnja vlada, Pahorjeva vlada, predlagala zakon o javnih financah, ki ima neko varianto fiskalnega pravila vključeno. Da se pogovarjamo o tem, kaj bomo napravili na ustavni ravni. Jaz bi resnično želel, da se tukaj ravna razumno, da si vzajemo čas za to, da vidimo, kaj točno je treba reči na ustavni ravni, poleg tega, kar je v ustavi že rečeno. In ustava zahteva zelo previdno zadolževanje, že sedanjo formulacijo, ni treba veliko spreminjati. Verjetno je treba poleg ustave hkrati, ko se pripravlja ustavna formulacija, vedeti, kaj bo pisalo v zakonu. In to, kar bo pisalo v zakonu, mora biti preračunano, mora se vedeti, o kakšnih številkah govorimo. No in jaz bi rad, da se vse te 3 operacije izvršijo koordinirano, tako da bomo imeli skupno in dobro predstavo, kaj pravzaprav določamo. Seveda, v delu so pa tudi druge ustavne spremembe. Zdaj, kar zadeva položaj predsednika republike, jaz sem večkrat tako rekel bi, za primer, rekel, ne, jaz ne želim biti tisti, ki preprečuje zakon, ne, ampak če bi imel možnost predlagati kakšen zakon, bi mogoče od časa do časa to naredil. No, seveda, vem, da bo ugovor tukaj, da pravzaprav funkcija predsednika ni taka, da bi bilo logično, da ima zakonodajno iniciativo, da predlaga zakone. In seveda, moj odgovor na tak pomislek bi bil dobro, lahko pa bi predsednik republike dal imel, kot je v mnogih ustavah predvideno, možnost dati veto na kakšen zakon, ki je sprejet. V našem sistemu ni tako, ker je ta pravica dati ta suspenzivni veto, odložilni veto, stvar državnega sveta. In mislim, da je to koristna institucija, kajti tudi državni zbori mora imeti neko določeno kontrolo. Tako da jaz sem, rekel bi, zelo skeptičen do tega, da bi državni svet kratko in malo odpravili. Če bi se pa slučajno šlo po tej poti, bi pa morali povedati zelo jasno, kako se bo vršila tista nujna kontrola nad državnim zborom, ki pa tudi mora biti, kajti noben organ oblasti ne more imeti absolutne oblasti. Zelo na mestu v tem, kar se pogovarjava, ne, je vprašanje, korelacija z referendumi. Vi ste dejali, da torej naš sistem ni takšen, da bi predsednik republike imel zakonodajno iniciativo. V bistvu poslanci jo imajo 2krat, zato ker je se referendum velikokrat izkazal ne kot instrument, boste povedali, če se strinjate, instrument civilne družbe, ampak kot nek sekundarni manever skupine poslancev, ki imajo možnost. Ali bi bilo potrebno v splošnem nekem družbenem konsenzu, dobro, v državnem svetu o ukinitvi se zdaj že razpravlja, kar ste tudi sami med vrsticami povedali, razmisliti o tem, ali imeti referendum v takšni obliki kot sedaj, ali bi
upoštevaje, kar se je zgodilo z referendumom o družinskem zakoniku, da bi razmislili o resni, ne vem, 30-35 odstotnem kvorumu? Ja, oboje. Glejte, jaz mislim, da imamo pri nas referendumsko ureditev, ki je v nekaterih pogledih problematična. No, meni se zdi, da ni prav, da imajo poslanci pravico zahtevati referendum. Ne? Zdi se mi, da bi bilo prav, da se ta možnost prepusti civilni družbi. Če se zbere določeno število podpisov, nastane taka iniciativa. Drugič, zdi se mi, da bi bilo tudi primerno določiti nek kvorum udeležbe na referendumu, da bi se zagotovila dovolj resna, rekel bi, odločitev. Ne? Ni dobro, če se saj teoretično dopusti, da lahko neko zelo majhno število volivcev odloča o celoti. Ne? Skratka, jaz sem za te spremembe. Seveda pa moram poudariti še nekaj in to velja za vse razmisleke o ustavnih spremembah. Treba je zagotoviti, da imajo te spremembe dovolj široko podporo. Kajti ustava ni samo zakon, ustava ni samo pravni akt. Ustava je tudi neke vrste družbena pogodba. Ustava je temeljni akt, ki ga morajo ljudje sprejeti za svojega, mora dobiti dovolj široko podporo. Ne sme biti pretirano obremenjena s političnimi spori, z razhajanjem med strankami in podobnim. Tako da jaz sem za to, da se seveda hiti, ampak hiti na tak način, da bomo dosegli dovolj široko podporo. In če to zahteva več časa, potem se je pač treba več časa vzeti. Ampak vendar le, kako doseči ta moment ali pa pot poenotenja? Zdaj zaradi tega preprosto opozicija je tista, ki se bo verjetno, govorimo na podlagi izkušenj, kar smo videli, borila, da se instrument referenduma ohrani nedotaknjen, da bo to število poslancev lahko predlagalo. Verjetno vlada, ki je na začetku mandata, pa bo zavzela dialektiko, da v bistvu to spremenimo, kar se ne nazadnje preko državnega sveta že kaže. Torej, jaz ne bi želel ugibati, v kakšni smeri bodo šle posamezne stranke. Seveda je pa tako, ne, da pri vseh ustavnih spremembah mora naposled biti doseženo dovolj široko soglasje, dovolj široka podpora. In še enkrat plediram za to, da bi iskali tako dovolj široko podporo. Včasih se pri nas govori, da se ustavo spreminja s tresočo roko. Ne? To je nekoliko ponesrečena metafora, ker kaže, kot da se to naredi z negotovostjo, z nekim strahom. Ne, ne strah ni potreben. Potreben je dober konsens, dovolj širok sporazum, dovolj široka podpora. Zato se moramo potruditi. In zva tisto, kar nam v Sloveniji najbolj manjka, veste, v slovenski politiki, je ta sposobnost dosegati kompromise, dosegati konsens. Ne, to vidimo tudi zdaj v pogajanjih o teh restrikcijah, ki jih je vlada predlagala. Ne. Tudi tu se mi zdi, da je ta sposobnost doseganja sporazuma prešipka. Tudi tu večkrat slišimo, ne bo se popuščalo, ne bomo pokleknili pred zahtevami. Vsaj ne gre za to, treba iskati rešitve, ki ustrezajo enim in drugim. Ne. In ta modrost konsenza, ki je v nekaterih političnih skupnosti, v nekaterih državah močneje razvita kot drugih, je pri nas izrazito premalo razvita. In tu bi moj pledoaje bil za to, da poskušamo narediti nekaj več. Glejte, gospod predsednik, zdaj, mnogi so mnenja, da kratimo socialno državo. Varčevalne ukrepe vlade je gospod Zoran Janković, ljubljanski župan in predsednik Pozitivne Slovenije, označil kot strahovlado. Na drugi strani se je v minuli volilni kampanji pred državnozborskimi volitvami govorilo, spraševalo o tem, ali imamo pravno državo. Nekateri so celo govorili, da imamo dve pravni državi, ker je po mnenju številnih zgrešena dikcija, ampak vendarle, če smo se v času, ko smo se osamosvajali, borili za samostojnost, za boljši naš narodov jutri, se danes borimo za to morda v smislu, da bomo uskladili javne finance in da bomo jutri, po jutrišnjem, živeli predvsem v pravičnejši družbi, kjer bodo bremena pravičneje porazdeljena in kjer bo v bistvu zakon enak za vsakega. Je morda lahko to upoštevaje zdaj to stanje, ki ga imamo v družbi, napetosti v javnem sektorju in tako veliko apatijo, nezadovoljstvo, negotovost v gospodarstvu, lahko neka vizija? Prav gotovo, to je dobra vizija in seveda bi bilo zelo lepo, če bi se stranke uspele sporazumeti o tej viziji. Seveda pa imajo stranke precej različne predstave o tem, kaj je
ne, pravična družba, kaj je socialna država. Načeloma na ravni, veste, izrazov, terminologije ni težko. Ne? Sveda, vsi smo za pravičnost, za socialno državo in tako naprej, ampak ko se gre naprej, ko se sprašujemo, kaj pa to konkretno pomeni, seveda se pokažejo razlike. In tu bi morali imeti več sposobnosti poslušati drug drugega in iskati resnično dobre kompromise. Bojim se, da nismo prav daleč v tem pogledu. In seveda analogija, veste, z osamosvajanjem ni adekvatna, kajti v času osamosvajanja smo bili soočeni z zunanjo nevarnostjo. Takrat je bila grožnja v tem, da nas utegne srbski nacionalizem in seveda vsa ta nakopičena problematika razpada na bivše Jugoslavije obremeniti in mora biti celo vojaško prizadeti. Ne? Bila je močna zunanja nevarnost in v takih razmerah seveda prihaja hitreje in jasneje do poenotenja in tudi vprašanja so seveda težja, bolj usodna, ampak tudi enostavnejša. Ne? Takrat je treba se boriti za samostojnost. In to je bilo doseženo, to smo naredili in smo bili uspešni. Ampak seveda danes je to teže, ker ne gre za takšno vprašanje. Problemi so naši in seveda ljudje se zelo težko odrečejo svojemu pogledu na problem in težko sprejmejo kakšen argument drugega. Tu je naš problem danes in ta problem je teže rešljiv. Jaz bil za to, da se vzajmo mogoče 5 minut za razmislek, ali se resnično dobro pogovarjamo o stvarih in razmislimo o tem, kako bi se lahko pogovarjali bolje. Jaz bi rada, da bi tudi ta stavka, ki danes poteka, bila pravzaprav spodbuda za to, da se pogajanja izvedejo bolj ustrezno, da se izvedejo z občutkom za kompromis. Kot veste, sem velikokrat rekel, dialog, dialog in še enkrat dialog. To ponavljam tudi danes. Ampak dodal bi, sporazum, sporazum in še enkrat sporazum. To je tisto, kar nas mora voditi. Gospod predsednik, znan vam je citat Hlapci za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni. V smislu umešavanja v sestavljanje vlade ameriškega veleposlanika Musumelija v Sloveniji. Zdaj, tistim, na katere je to letelo, ki so se udeležili tega, ali zdaj ne obračajo tega v svoj prid, ko nam žugajo, češ posredno seveda, bomo hlapci Evropske unije, če zdaj ne vrčujemo, če zdaj ne zategnemo pasu. Razumete ta kontekst tako? No, poglejte, predvsem je ta Cankarjeva misel iz nekega drugega obdobja, za katerega bi jaz želel, da bi ga pustili za sabo. Slovenija takrat ni imela suverene države. Danes imamo suvereno državo. Suverenosti nismo izgubili zaradi vstopa v Evropsko unijo. Mi smo seveda v bolj zahtevnem okolju, nismo pa izgubili suverenosti. Zato ni čisto nobene potrebe po tem, da bi se počutili kot hlapci ali da bi se počutili kakorkoli ogroženi. Tega ni. In seveda, ni dobro, če se uporabljajo to vrstne grožnje. Ne? Če ne bomo sami napravili, bodo drugi napravili še nekaj hujšega. Ne? Ni tako. Mi smo na naši zemlji. In seveda moramo sami poiskati rešitve in vedeti moramo, naš položaj ni najtežji med položaji, ki jih doživljajo države članice Evropske unije. Druge države imajo večje probleme in vse vedo, da je 99% rešitve pri njih samih. Evropska unija seveda lahko pomaga pri tem, da se vzpostavlja disciplina, ne more pa reševati problemov na mesto držav. Tu moramo biti sami na svojem, z našimi pravicami in seveda z našimi lastnimi odgovornostmi. Če ugotovimo, da v gospodarskih razmerah, v kateri smo, ne moremo izpolnjevati vseh socialnih pravic, ki konstituirajo našo socialno državo v tem trenutku. Dobro, dogovorimo se, kaj bomo začasno zmanjšali, čemu se mora biti lahko odpovemo, kaj pa bomo nujno morali ohraniti zato, ker mi hočemo imeti določen tip socialne države. Veste, težko je biti prepričljiv z argumenti družinskih vrednot, če se hkrati s tem reče, dobro, družinske vrednote niso več aktualne, bomo zmanjšali, ne, prispevke za porodniški dopust. Ne. Pazite, tu je treba biti zelo previden in vedeti,
kaj bomo prihranili, s čem bomo prihranili in kaj bomo naredili naši socialni državi. Mi imamo možnosti, da socialno državo ohranimo oziroma da jo razvijemo na način, ki bo primeren našemu času in ne bo odpravil solidarnosti in ne bo zmanjšal naše skrbi za družino. Ampak seveda zato moramo pač nekaj napora vložiti v dogovarjanje in kot rečeno, še enkrat, potrebujemo sporazum. Gospod predsednik, v jeseni bodo volitve. En kandidat, vaš je protikandidat, že znam, to je dr. Milan Zver, bivši minister za šolstvo in šport in seveda tudi aktualni evropski poslanec. Ugiba se o tem, ali bo kandidiral ali ne bivši premier Borut Pahor. Glede na to, kar je zdaj znano, kakšno volilno kampanjo pričakujete? Podobno kot je bila v primeru državnozborskih volitev, ki je bila relativno kulturna in manj, bolj usmerjena v prihodnost, uprava vprašanja, kot pravite vi, prvorazredna vprašanja, ne pa vprašanja preteklosti, obračunavanj in tako naprej. Vete, zato je še nekoliko zgodaj. Veste, volilna kampanja bo potekala jeseni, tam nekje septembra, oktobra, domnevam, ne? Tako pridejo ti koledarji. Tako da, verjetno bomo šele poleti vedeli, kakšno volilno kampanjo lahko pričakujemo. Spominjam se tistega časa iz leta 2007, ko so mi mnogi rekli, da je bila takratna volilna kampanja pretežni del časa dolgočasna. No, glejte, jaz nisem za to, da bi bile kampanje pretirano vznemirljive in zanimive. Če to pomeni, da si je treba potem izmišljati teme in ukvarjati z izmišljenimi in takimi argumenti ali pa zgodbami rumenega tiska. Ne, bodimo resni. Jaz bi rad, da bi bila ta predvolilna kampanja resna, da bi se posvetili ključnim vprašanjem te družbe in seveda upam, da bo takšna. Zdaj sam bom prispeval k temu, kar bom le mogel, da bi takšna bila. Gospod predsednik, jaz se vam najlepše zahvaljujem v imenu celotne televizije in tudi v svojem imenu, da ste si vzeli čas za tale klepet. V okviru volilne kampanje vam želim seveda čim bolj mirno ozračje, čim bolj tehnih in v bistvu za prihodnost na Slovencev pomembnih debat in pa seveda obilice zdravja, kar je nenazadnja osnova, da boste lahko naloge predsednika republike še naprej dobro, odlično opravljali. Hvala lepa za diskur studijo. Hvala. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca oddaje. Bodite naprej še lepo, upam, da vam je bil pogovor všeč, zanimiv in da vam je navrgel nekaj drobtinic, o katerih bi lahko tudi vsak posameznik pri sebi razmislil. Dajte še naprej življenje dnem. Hvala za pozornost in lahko noč.